Pozdravljeni v občini Sveti Jurij ob Čavnici, kjer na malem najdete veliko ali pa celo vse. Pri nas se boste srečali z bogato kulturno dediščino, tako tehnično kot naravno dediščino, z naravnimi lepotami, z edinstvenimi jedmi, pijačami, vini, srčnimi ljudmi. Lep pozdrav iz oljarne Kocbek. Pri nas se že polnih 90 let ukvarjamo z predelavo semen v olje. Posebnost naše oljarne je to, da ohranjamo tradicijo. To pomeni, da delamo na tak način, kot je pred 90 leti začel delati moj dedek. Stiskamo olje na dva načina. Toplo stiskanje mu danes rečemo in tudi hladno stiskanje. Zraven tega pa seveda tudi še nekaj drugih izdelkov, kot so čokolade z bučnimi semeni, bučnim oljem, potem tudi vloženi luštovi paradižniki v bučnem olju, imamo tudi testenine, salamo, sladoled, vse to z bučnim oljem ali z bučnimi semeni. Prav tako pri nas lahko sami predelate olja, se pravi, prijete k nam, si prinesete svoja semena ali dobite pri nas in lahko stisnemo olje, ki je na koncu seveda vaše. Vabljeni v našo oljarno na ogled, na degustacijo ali predelavo semen v olje. Dobrodošli na kmetiji Štelcar v Kraljevcih. Pri nas ponujamo različne izdelke, kot so meso iz tunke, klobase, pečenice, narezke, zaseko, meso, cvirke. V ponudbi imamo tudi sveže svinjske polovice in sveže meso. Po želji tudi pripeljamo na dom. Zato bi povabila vse, ki so zainteresirani, naj pridajo na našo kmetijo, si pogledajo naše izdelke in seveda tudi kupijo naše proizvode.